učiteljica. Smo se razumeli? Dobar dan, gospodična učiteljica. Sedimo. Učenci, smo 13. Sušca 1898. To pomeni, da živimo v Avstro-Ogrski, čas, ki je težek, predvsem za Slovence. Vendar bodimo ponosni, ker smo Slovenci, smo se razumeli. In zdaj le za uvod pregledam prisotnost pri pouku, ker namreč učenci veliko manjkajo. Je prisoten Miha Sedekovič iz Kastelaja 14? Da, gospodična učiteljica. Blaž Šnajder iz Gornjega Krtinja je danes pri pouku? Da, gospodična učiteljica. Iz Varde, tukaj vidim, je šolo obvezen tudi Andrej Klobasa, je v šoli? Da, gospodična učiteljica. Opazila sem tudi, da veliko manjka Blaž Črnčec, le kot hodi ta fant, je v šoli? Spoštovana gospodična učiteljica, ja že ni lepo. A spet ga ni? Pa to ni res. Se bi kazali, učenci. Dobar dan, gospodična učiteljica. O, pogledaj si te zamudnike. Ne poznate šolskih postav? A veš, o čem govori? Druga šolska postava? Druga postava govori, da ne smeš hoditi v šolo, ker moraš pomagati doma. Oče in mama ne morete vsega sama. Ker se bliža zima, smo morali pospraviti peso in korenje. A se ti močuje s teboj? Ne, gospodična učiteljica. Ker ne poznaš šolski postav, gremo sedeti na osla. Kar pojahaj ga. In primi za všesti.